Spoštovane gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v novi oddaji Duh veje, kjer hoče. V tej oddaji predstavljamo tiste posameznike in posameznice iz regije Obmuri, ki jim je duhovnost pomemben del njihovega osebnega in ali poklicnega življenja. No, s tokratno oddajo izpolnjujemo pa celo dolg, ki smo si ga nabrali v teh mesecih, namreč oddajo snemamo skoraj že 2 leti in do nas so prišle vsake toliko tudi pobude, da bi vsaj enkrat, kmalo torej, imeli za gosta dr. Andreja Lažeta. In danes to obljubo do naših gledalcev in gledalk tudi izpolnjujemo in veseli nas, da lahko torej pozdravim v studiju dr. Andreja Lažeta, župnika. Pozdravljen. Pozdravljeni, hvala Jezus in Marija. Na veko maj, amen. Vi ste res prepoznavni zdaj že kljub svoji mladosti v tem našem prostoru, ne nazajne tudi zato, ker ste že delovali na različnih mestih. Mogoče pa vseeno pri tem vaši osebni zgodbi, ki je vedno nekje v spredju naše te oddaje, izhajate namreč pa iz štajerskega konca, iz Vrhol, ja, ne, ja. Na meji med Slovensko Bistrico pa Konicami, tam nekje? Ja, približno na pol poti, čeprav so Vrhole pri Slovenskih Konicah, tako se nazva. A poudarek je na Vrhole? Vrhole pri Slovenskih Konicah, so, aha. Čeprav so bliže Slovenski Bistrici, ampak tako pač je, spadajo v župniju Prihova, to je moja rojstna vas. Tam sem potem preživel tudi svoje otroštvo z očetom pa mamo, bratom in pa starimi starši, mamini starši. Babica je umrla lani, medtem ko je dedek umrl že, ko sem bil star 6 let. Tako da to je bila ta, rekel, osnovna družina, v kateri sem se razvijal. Prvih 5 razredov osnovne šole sem obiskoval na Zgornji Ložnici, tam tudi verouk. Mi smo po domače to rekli pri Svetem Venčeslu, Zgornja Ložnica je kasneje določeno ime, ko so črtali svetnike. Potem pa zadnje 3 razrede osnovne šole v Slovenski Bistrici, tam sem tudi hodil v gimnazijo in maturiral. Potem pa sem 4 leta teologijo študiral v Mariboru, pa 2 leti v pravzaprav 3 leta v Ljubljani, do diplome. Potem sem bil 1 leto na praksi v župniji Murska Sobota preko diakon, potem kot diakon v župniji Bogojina. Potem sem po mašniškem posvečenju sem bil 1 leto v Gornji Radgoni kot kaplan, potem 3 leta v župniji Murska Sobota, ampak ne v skrbi za župnijo, pač pa v skrbi za bolnico in pa za domove za ostarele. In pa takrat sem hodil tudi pomagati v župniji Cankova in pa Kuzma. Po 3 letih sem bil kaplan v Beltincih in pa v Dukležuju. Ob tem sem skrbel še za bolnico naprej. In zdaj od lani sem župnik v župnijah Bogojina in pa Martjanci. No, so to premikanje, potovanje po naši krajini je, bom rekel, vam pustilo nek pečat ali vam je bilo težko menjati okolje, se navadiš, vi se ne upirate spremembi, torej, ali je to spoznavanje vedno novih? Meni osebno je sprejeti spremembo težko, to mi je težko, ko sem postavljen pred to dejstvo, je pa res, da ko pridem v novo okolje, da mi nekako leži, da se hitro, znajdem. Ja. No, sej, dejansko, verjetno to nekje v človekovem karakteru, jaz pač sleti upozorim tudi, kako je rojstni kraj vplival na ljudi, ali je to, ne vem, če je nekje odprt prostor, razgiban prostor, če ste živeli v večgeneracijskem gospodinstvu, verjetno to vpliva tudi na to, ne, da vam dejansko čud do drugega, do pokrajine, do ljudi ni bil nikoli, kako bi rekel, težek, niste introvert, ne, v tem smislu. Zato se tudi niste podali, mogoče v samostanali, ali vas je redovna skupnost tudi, katero zanimljala? No, razmišljal sem o tem, ampak mislim, da je moj poklic ravno v tem, kar ste rekli, v odprtosti do ljudi, srečevanju z njimi, da je in pa, čeprav me je vedno zelo zanimal študij, in pa podajati znanje drugim, to sem imel rad.
Tako da so nekateri v šali že kot otroku mi govorili profesor. Res? Ja. Ja, tako, se pravi, ti znaki so bili že zgodaj, da bi nekoč vas je zanimalo celo zgodovina. Ne? Ja, to je itak. Ampak na nek način dati sebi, mislim, znanje drugim. Ne? Ja, to posredovati, nekako druge razsvetljevati, nekako vedno sem opazil ta manjko, da nekdo recimo nekaj ne ve, jaz vem in zdaj da bi to pojasnil. To je meni užitek, to mene veseli. Pa tudi, če ne gre samo za teologijo. Recimo. A ne, seveda ne, se pravi, vsakašno tudi, vedenje. Tako, se pravi, še danes ste v pogovorih, se sprostite tudi v drugih temah ali pa želite svoje znanje, torej tudi v drugih temah deliti. In jaz, če bi tako vprašal, ne, o teh vaših... Ravno zaradi študija bi tukaj povedal, da ob vsem tem, kar se je zgodilo glede moje duhovniške poti, je bila še ena rdeča nit v študiju, predvsem v študiju mariologije in pa zgodovine Prekmurja. Nasploh zgodovine cerkve, potem pa parcialno pa zgodovine Prekmurja. No. Znotraj tega se je potem rodila tudi moja doktorska dizertacija, ki je ravno to obravnavala, vpliv device Marije na duhovno, moralno in pa kulturno življenje prekmurskih Slovencev. Ja, to zanimanje za Marijo v tem doktoratu bo še rekla, ne, dali ste tudi naslov Vrata nebeška. Na nek način to pomeni, da je naša pokrajina obdržala ta stik z nebeškimi vrati ravno preko Marije, preko teh, tudi ko so romarske poti, recimo Turnišče, Apače, grad, ne, ali je to... To gotovo, veste, to temelji že čisto v prvi cerkvi. Pracelica cerkve ista sveti Janez in devica Marija, ki stojita pod križem. To je pracelica cerkve. In v tej praceli tam je bila cerkev urojena na Kalvariji pod Kristusovim križem iz Kristusovega prebodenega srca. In tam Kristus pravi, apostol Janez, oglej tvoja mati. Se pravi, od vsega začetka je v središču cerkve Marija. Potem jo enako slikajo tudi apostolska dela, da je Marija molila z apostoli, se pravi, je bila cerkev zbrana okoli nje. Potem imamo pričevanja svetega Ignacija Antiohijskega, pa tudi nekaterih drugih pisateljev iz prvih stoletij, da so hodili v Jeruzalem gledati devico Marijo kristjani, dokler je bila med ljudmi, da so imeli za veliko čast, če je Božja mati prišla v Jeruzalem v njihovo hišo, da je bila z njimi pri sveti maši, pri drugih bogoslužnih opravilih. Se pravi, kaj želijo ta, to je sicer pseudo Ignaci, ampak kaj želijo ta pričevanja povedati, da je torej živela v središču prve cerkve in bila tam spoštovana, kar je tudi naravno, tudi če ne bi bilo to zapisano, si lahko mislimo, da je to bilo tako, kar je popolnoma naravno. In potem, ko je bila Marija, se pravi, tu postane mati cerkve, in potem, ko je bila v nebo vzeta, je seveda na duhovni način bila navzoča povsod. In nemogoče si je misliti, da Jezusovi verniki ne bi imeli spoštovanja do njegove matere. In tudi povsod je širila Božje kraljestvo, tako so tudi najstarejše cerkve v Prekmurju, te, ki so izpred leta 1000, se pravi pri gradu na Goričkem, v Turnišču in pa v Lendavi, to so bile vse Marijine cerkve. Marijine cerkve, se pravi, da je širila Božje kraljestvo, tako da to je zelo globinska stvar, se pravi, od vsega začetka. In odstranjevanje Marije iz pobožnosti, to je storil racionalizem kasneje. To sama narava in potek krščanskega življenja je nepredstavljiv brez Božje matere. In ona, torej, ko sem bil še majhen, pa smo brali litanije, Mater Božje, ne, takrat niti ne razumeš, kaj vse to, ne vem, res vrata nebeška, zgodnja danica, ne vem, karkoli od tega, dejansko je en od teh predikatov, ki jih lahko, lastnosti, ki jih lahko pripišemo Mariji, in vi ste si za krovno, torej naslov, temo, izbrali Marija kot tista vrata, zdaj, če rečemo, da sveti Peter ima ključe do vrat, ne, vemo, kdo je pred vrati stoji, če sveti Peter, sama vrata so pa potem Marija. Vrata, skozi... se pravi, v metaforičnem smislu so vrata, skozi katera je Krist vstopil na zemljo in skozi katera mi vstopamo v nebesa, ker mi moramo iti v nebesa po isti poti, po kateri je Kristus prišel iz nebes, ne. On je prišel iz nebes ravno zaradi tega, da nam je pokazal pot do nebes. Marija je v tem oziru vrata nebeška.
Potem je pa več metafor tukaj znotraj svetega pisma. Recimo so vrata pri preroku, ki so večno zaklenjena in skozi njih bo vstopil samo Jahve, najvišji, kar pomeni Marijino devištvo. Ali pa recimo tudi Jezus samega sebe potem priliči vratom, skozi katera se vstopa v nebeško kraljestvo. In Jezusa si seveda ne moremo misliti brez nje. Tako. Ker tukaj, veste, so zanimive baročne upodobitve vrat nebeških. Imate, to je najbolj komplicirana upodobitev Marije, imate vrata, ki so pol zaprta, pol odprta. In na zaprtih, na prtem delu vrat piše Eva. Eva je nebeška vrata zaprta. Medtem to, ko so vrata odprta, se v zraku blešči Ave. Se v zraku blešči Ave, ker je Marija zaprta vrata raja zopet odprla. Se pravi, to so zelo stare metafore, ki upevajo ravno to, da je Marija s tem, ko se je inkarniral, Kristus po njej, prinesla vsemu svetu odrešenje in zdaj skrbi za to, da bi mi zopet skozi nebeška vrata prišli k nebeškemu odrešenju. Pa je bilo to češčenje Marije nekaj, kar je že bilo izviralo iz vaše družine, ali ste to skozi študij začutili? Kdaj je to preskočila ta iskrica ljubezni do Marije? Da, moje stare mame so gotovo imele na zelo častnem mestu Marijo z samim življenjem, obiskovanjem Božjih poti. So to nekako nam otrokom pokazale, da je Marija na častnem mestu znotraj naše vere. O tem ni bilo dvoma, to smo kot otroci spoznali, nam je bilo jasno. Zanimiva je tudi izjava mojega dedka, ko smo se mi učili, jaz ne vem, če pri veruku ali v šoli, da protestanti ne spoštujejo oziroma ne častijo Marije, ali pač verjetno smo se učili, da ne, da je ne daje takšnega pomena, da je ne častijo, smo mi to doma povedali našemu dedku. In dedek nam je rekel, naj pomislijo, da je rodila Kristusa in morali jo bodo častiti. No, se to je, jaz sem nekrat v enem pogovoru se tudi z enim evangeličanom pogovarjal, ne, in o Mariji in je rekel, vse je bila vse kot ostale, ostale dekleta, ostale dekline. Pa sem rekel, ja, koliko deklin pa vi ostalih poznate, da so rodile z veličarja pa Boga, ne? Ne more biti ravno povsem isto. Ne, to je popolna zmota. Če bi kdo v Mariji govoril kot o običajnem dekletu, to ni bila. To zagotovo ni bila. Najprej zaradi milosti, ki je bila dana kot brezmadežni že ob začetku. To je nam nedoumljivo, kaj pomeni biti brezmadežen. Ker mi Slovenci se radi zapnemo samo v moralu in potem razlagamo, ja, brezmadežnost pomeni to, da ni bi deležila na grehu. Ampak, če ni imela niti posledic izvirnega greha, ker je nauk cerkve, to pomeni, da je bila brezmadežna v lepoti, da je bila brezmadežna v spominu, da je bila brezmadežna v inteligenci, da je bila v vseh razsežnostih življenja brezmadežna. Se pravi, tukaj gre torej za izredno osebo zgodovine. To je prva stvar. Zato jo angel imenuje tudi milosti polno. Polno je tam, kjer ni prazno. To ima ne manjka nič. Kjer ne manjka nič, to ima blazen pomen. Pravzaprav je boljša metafora, kot jo imajo cerkveni učetje, da je bila vsa prepojena z milostjo. Vsa prepojena z milostjo. Ne samo polna, ampak prepojena z milostjo. To je prva stvar. Potem ona je bila potomka, se pravi Davidovega rodu, kakor sveti Jožef. Se pravi, to je šlo znotraj Izraela za zelo visoko plemstvo, ko je tam rečeno iz Davidove hiše in tako naprej. To danes nam ne pomeni več nič. Ampak to je bilo, kakor bi še pred 100 leti nekdo rekel, ta je iz Habsburške hiše, najodličnejša kneginja. Ali pa kako, da bi nekdo rekel, ta je iz Karadžorđevičeve hiše, najodličnejša princesa. Se pravi, že v tem naravnem smislu je ona pripadala sloju prebivalstva, ki se pravi, ona je pripadala duhovni aristokraciji svete dežele. Že v tem oziru ni šlo za običajno dekle. Ker sveti Jožef je potomec Davidov, on je bil dedič Davidovega prestola. Tega so se Judje zelo globoko zavedali, da bi moral vladati sveti Jožef. Samo zaradi tega so lahko Jezusa na podlagi tega, da je kralj Judov,
pri Pilatu obsodili na smrt. Drugače ta obsodba ne bi bila možna. Ker tudi ste se kdaj vprašali, zakaj se Herod prestraši, ko pridejo trije modri in sprašujejo, kje je novorojeni kralj? Čisto legalistično, ne? Čisto legalistično. Kaj se bo kralj Herod bal enega otroka? Če ampak nima legalne pravice? On ga želi umoriti, zato ker je pretila, da je varnost državljanske vojne. Ja. Svet Jožef se je pravicom že odpovedal, če se ta ne bo, bo državljanska vojna. Zaradi tega je bilo potrebno bežati v Egipt in tako naprej. Zdaj, oni so bili v politični konotaciji. In tudi prvi cerkveni očetje pravijo, da je potem iz v Davidovi hiši, ko je bil Kristus križan, se pravi, preide to kraljevanje na apostola Jakoba Mlajšega, ki je bil, se pravi, bratranec Jezusov po Kleopi. Ker tudi, kaj je rekel sveti Filip, kaj je rekel sveti Natanael Jernej, ko mu je Filip predstavil Jezusa? Pravi, ti si Izraelov kralj. To piše na začetku. Se pravi, tega so se oni zavedali. Ti si Izraelov kralj. In potem pravijo tradicije, da je prešlo na tega Jakoba Mlajšega in zato je on imel prvi katedru, to je bil pravzaprav kraljevi prestol za škofa, ki ga je on imel od Davidove hiše, ker je šlo torej za duhovno plemstvo Davidovega potomca. In potem so njega linčali v tistem obleganju Jeruzalema, ko je Pompej vodil vojsko, Vespazijan je bil cesar. In Vespazijan se je potem v osebnem pismu pozanimal, če še kdo od Davidove hiše živi. Ker če ni več nikogar, potem ni več zakonitega dediča. Se pravi, tukaj govoriti o Mariji kot o navadni ženski, se ne da niti z naravnimi predispozicijami, ki jih je imela kot visoka aristokratinja judovskega ljudstva, niti kot ker je imela najodličnejše stopnje milosti. Se pravi, tudi če bi odmislili, da je bilo po tej liniji napovedano, da bo iz nje šel tudi udršenik, tudi če postimo to obstranje, dejansko je bila dedinja neke kraljeve Lidije. Ne? Ja, seveda. Saj našo ljudstvo še vedno poje ispred čiste deve, rodbine kraljeve. Pa tako, ker tudi tako. Ker mi smo tudi čakali kraljevega duhovnika, ne govorimo, da je Jezus tudi... Se je bil kraljevega rodu. Kraljevi duhovnik, tako. Ja. Tako. Se pravi, pri tem spoznavanju, kakšne skrivnosti vse so povezane z Marijo, ne, govorila sva, da je vse prej kot navadno dekle. Vas je zadnji dokument iz Vatikana, ne, ki tudi Marijina prikazovanja zdaj na nek način na novo obravnava, presenetil, ne vem, koliko ste morda seznanjeni z njim, zdaj iz tistih treh kategorij za razpoznavanje potrjeno, da je, ne ve se, če je ali ni in zagotovo ni. Ne. So zdaj to razširili, mislim, da celo na šest kategorij in v bistvu, kako je vaš ta odnos do Marijinih prikazovanj, omenili ste recimo, da vas je ta Marijin vzgled tako močno prevzel, da verjetno imate tudi svoje neko stališče do potrjenih, nepotrjenih Marijinih prikazovanj. Međugorje morda, kako je vaš odnos do tega? Veste, tule bi jaz rekel tako, tega dokumenta nisem prav, zato ga ne morem komentirati, nobenem vidiku ga ne morem komentirati. Drugače pa je tako, če nekaj je, je in če nekaj ni, ni. To je izhodišče. To je izhodišče, ne glede na to, kakšno pravno klasifikacijo ima. Smo se razumeli. Ja. In se pravi, pri ugotavljanju tega, če nekaj je, moramo priti vsaj do moralne gotovosti, da nekaj je. To bi v splošnem odgovoril. Ja, ampak se pravi, kot vernik, se lahko ta avtoriteta, da imam neko moralno gotovost, ali pa se moram svojo moralno gotovost iskati tudi v izreku cerkve in se bomo na nek način podrediti. Da, v izreku cerkve, ampak veste, glavni izrek cerkve je vera, ki je potrebna za zveličanje. To je v mašni veri, ki jo molimo, ali nicejsko-carigrajski veroizpovedi, ki jo molimo pri maši. To je glavno za izrek, to je potrebno verovati za zveličanje. Vse druge stvari so tako imenovana, tudi če so razodetja pristna, je tehnični pojem, da gre za zasebna razodetja, ki lahko služijo k poglobitvi te vere cerkve. Ni pa to potem nekaj bistvenega. In bi še enkrat ponovil, da če je resnica, je resnica.
In tu je Nikodemu v pravilu, če je od Boga, ne boste vi zmogli, da ne bi bilo od Boga. Yeah. Če pa ni od Boga, pa ne boste mogli doseči, da bi bilo od Boga. To ne bo šlo, ne. Zato me v tem vidiku, ko zdaj vi sprašujete, stvari niso nikoli zanimale. Aha. Nikoli nisem gojil nekega radovednosti, je ali ni. Tudi glede Međugorja. Jaz nimam avtoritete, nisem vprašan glede tega, da bi se glede tega moral izrekati. Tudi če je Međugorje prisno, verujem v Marijo. Tudi če Međugorje ni prisno, verujem v Božjo Mater Marijo. Se pravi, noben dogodek v Međugorju ne more povečati ali zmanjšati moje vere, ker gre na vse zadnje za osebo, device Marije, ki je rodila Božjega sina, ki obstaja sama po sebi. Ja. Ne glede na Međugorje, Lurd ali Fatimo. Tako. Čeprav so vsi ti kraje močno spodbudili k njenemu češčenju. Ne? Ja. Ker recimo v zgodovini se je dogajalo, recimo po tej zadnji tragediji z Rupnikom, to je, mislim, obsojanja in obžalovanja vredno, vkolikor gre za resnico, se pravi, nič Bog manj ali bolj ne obstaja zaradi Rupnika. To gotovo, ja. Da. In enako, se pravi, moramo ločiti, kar je pritiklina, kar pa je izraz naše vere. In to, da Mati Božja je, da jo je potrebno častiti, da je določene kraje izbrala, kjer milost deli posebej, da jo ljubimo, da jo spoštujemo, to gotovo spada k bistvu. Medtem ko ostale stvari v teh podrobnostih med inter niso zanimale. A tudi, če bi recimo zaradi tega prišlo med ljudmi vse pogosteje do nekega prepričanja, da Marija recimo, kot naj bi v Međugorju učila, da je pri njenem sinu in njej vse eno, katere vere smo. To bi naj recimo, mislim, da Vicka ne, izdel, da to nevarnost, da se popači lik pravega učenja, če se Mariji pripisuje. Ne, to vsak vernik ve, da Božja Mati ni mogla izjaviti, ne? Ker to... To Božja Mati ni mogla izjaviti, zato ker Božja Mati govori resnico. In ne more biti vseeno, katere vere smo, ker mi moramo biti razodete vere. Mi moramo biti vere Jezusa Kristusa, ki jo je prva izpovedala devica Marija. Mi moramo tako, biti te vere. Ja. Ker pismo Hebrejcem piše, da se nišče brez vere Bogu dopasti ne more. Ja, ja. To je tudi moje osebno mnenje. No? Kaj pa potem tretja, recimo, skrivnost Fatimska, vas nikoli ni zanimala čist iz radovednosti, menda bi naj bila razkrita v popolnosti leta 2000, strani Vatikana? Veste, jaz sem se teh radovednosti vedno bal, zaradi tega, ker lahko tu se človek zapleza in zaide. Zato jaz sem tudi v svojem doktoratu pokazal to, kar ima drugi Vatikanski koncil za metodo trdnosti vere, to pa je v konstituciji o Božjem razodetju, se pravi, da Božje razodetje, to sta pa svetopismo in sveta tradicija, ter cerkveno učiteljstvo, vse troje skupaj tvori trdnost vere v istem preseku. To me je vedno zanimalo, to me pa je zanimalo, ne? To uskladiti. Razumete, to troje uskladiti in priti do trdnosti vere, da pridemo do stvari same na sebi, da pridemo do stvari takšne, kot je. Ker mene je pri teološkem študiju izredno vedno motilo, ta avtor je rekel to, ta avtor je rekel to, ta avtor je rekel to. Mene je vedno zanimalo, kaj pa je. Gotovost. Kaj pa zdaj je? Kaj pa zdaj je? Ne? In zdaj, če ima nekdo visok rating v akademski sferi, govori pa bedarije, zdaj ga pa mi naj upoštevamo. Ne? Ne gre, zato ker moramo priti do stvari same na sebi. Ja, zato so, to je tisto, kar me je zanimalo. Verjetno so zato nujne tudi dogme, ne? Da se okrog določenih stvari ne da, ne vem, pogovarjati v pogojniku in relativizirati. Ne? In ravno to včasih akademska sfera... Ne, niso potrebne dogme zaradi te debate. Dogme so zato, ker so. Ker so, ja. Ja. In se moramo mi v akademski debati temu prilagajati. Ja. Bog je in mi se moramo temu prilagoditi. Ja. Marija je brezmadežna in mi se moramo temu prilagoditi. Ne moramo mi, nihče nima sposobnosti Marijo v nobeni stvari prilagoditi. Niti nima zmožnosti, da bi to napravil. Lahko sicer to napravi v opisovanju Marije, ampak to opisovanje postane napačno. Ja, razumete? Ja, ja, ja. Razumete? Mi samo
odkrivamo to, kar nam je razodeto. Ne moremo pa mi tega določati. Ker kakor hitro bi mi določili Boga, mi določili Marijo, potem pride do našega konstrukta. Zato ja. Sveti Avguštin pravi, tisto, kar ti misliš, da je Bog, zagotovo ni. Ja, ja. Ne, ker gre za razodetega Boga. Ja. Ne, to je moj osebni kredo. Jaz verujem zaradi tega, ker je razodeto. Ker če bi jaz konstruiral za svojo pametjo, potem mi moja pamet pove, Andrej, to je samo tisto, kar ti misliš, to ni dovolj za veru, samo moja misel. Imam dosti kolegov, znancev, prijateljev, med katerimi je tudi zelo dosti razumnikov ali pa intelektualcev, tudi zelo izobraženih. In nazadnje, če niso verujoči, pridemo vedno do tega, kar ste omenili, epistemološke gotovosti. Torej, vedno me vprašajo, na podlagi česa lahko trdiš, da si gotov, da tako je. Jaz jim pa vrnem, ja, na podlagi česa pa ti verjameš, da tako je. Torej, verjamemo neki avtoriteti, nekemu viru. Slej ko prej pridemo do tega, ne, kaj je tvoj vir, na kateremu ti podlagaš vso kredibilnost, da mu ja, boš dal... To je del. Pri veri je to del. Se pravi, izhodišče je Božje razodetje in tradicija. To je del. Hmm. Potem pa se še te skrivnosti med seboj razumno križajo. Razumete? Imamo recimo razodeto, da je Jezus Kristus pravi Bog in pravi človek in potem je tisoče ljudi videlo, da je ostal od mrtvih. In to zdaj daje razumne zaključke. Razumete? Ravno zaradi tega je vera prava. Ker če bi imeli še tu samo eno točko, avtoritete, razodetja, bi rekli, ne, to so si oni izmislili. Ja. Ampak so še razumni zaključki. To je nexium mysterium, mislim, da se reče, presek skrivnosti. No. In tako se preslikavajo ena iz druga in potem se iz tega da logično sklepati, da je razodetje resnično. Se, to točno potrjuje to, kar sem jaz recimo pred ni teden dni odpisal na eno pismo in se ravno to rekel. Ne? Lahko dvomiš, ampak ne na zadnje, sam Kristus je želel, da po vstajenju ga vidi 500 naprej izbranih prič. Torej, prav forenzično. Ne? To je, forenzično pomeni veljavno pred sodnikom. Ne? To je dokaz, na nek način je poskrbel. On bi lahko stal, ne? Pa bi rekel, jaz sem stal in to je dejstvo. Ampak je želel tudi to, kar ste rekli, še dorečiti sotrdnost tega z konkretnimi pričami. Se pravi, popolnoma na podlagi zgodovinske znanosti, popolnoma, če raziskujemo zgodovinsko znanost, na zgodovinska znanost pripelje do metafizike, da moramo zdaj raziskovati naprej, kaj je bilo z tem Kristusom, ker drugače ne moremo priti do končnega odgovora. Ker drugače ostanejo določena vprašanja neodgovorjena. In zato je v Kristusu vsa resnica. Tako. No, vseeno bi se tu dotaknil tudi recimo čist navadnega človeka in kako dojema to resnico. Ne? Mogoče je nekdo vnet v veri, pa nima pobožnosti. Nekdo ima pobožnost, pa ni vnet v veri. Kako bi rekli, ali je to v bistvu ta dva pojma sta sinonima, ali v bistvu lahko včasih naredimo napako, da enega preveč podarimo? Ne, ta dva pojma nista sinonima. Zdaj preprosti ljudje po navadi veru sprejmejo od svojih prednikov. Vsaj pri nas je tako od pokristjanjevanja naprej. Je to tudi en izmed glavnih argumentov vere, da verujem jaz, kar so verovali moji predniki, kar so verovali naši misionarji, recimo sveta brata Ciril in Metod, potem vse nazaj do apostolov, se pravi, vera je izoznanila. Ne? To smo se učili pri verovku. To je gotovo eden važnih argumentov. In da je ta vera ohranjena, da je ni nič dodano, nič oduzeto, vse od samega odrešenika in apostolov. Seveda zdaj nekateri ljudje to veru sprejmejo, verujejo, niso pa nič pobožni, ne jim do molitve. Večina ljudi je takšnih, večina, ne? Ker recimo jaz sem se vedno čutil, pa zakaj, zapravi veru ima, gre k maši, ampak pride zaden čas in prvi odide. Se pravi, pobožnosti nima. Pobožnosti nima, da bi prišel vsaj 5 minut prej, da bi malo počastil tega Boga, pa da bi še malo ustal pa se zahvalil. Pobožnosti ni. Ne? Pobožnosti ni nobene. Tudi kadar so kakšne pobožnosti, k temu ne prihaja. Ne?
Nekateri so celo doma, pa imajo vero, pa vejo, da je narobe, glede na Božje zapovedi, da se recimo niti osnovnih pobožnosti, kot so sveta maša, pa tega ne udeležujejo, ampak tako živijo. Ne? Se pravi, ta fenomen lahko opazimo. Z druge strani pa zopet opažamo fenomen, da so nekateri ljudje pobožni, nekateri ljudje so pobožni, bi pa glede na njihov svetovni nazor, ker se srečujem z ljudmi, jaz zastavim vprašanje, če oni sploh imajo vero. Pobožnost brez vere, tudi sliši se kot paradoks. Ampak to je ponavadi, so veste, neke čustvene duhovnosti. Ne? Tu gre potem za neke čustvenosti. Nekdo se dobro počuti pri pobožnostih. Ne? Se dobro počuti pri pobožnostih, nima pa zdaj neke globoke vere. Tudi ta paradoks, to sem opazil predvsem iz prakse. Prakse sem to opazil. Se pravi, oboje, dobro je, če je oboje nekako združeno. Ja. Ker ponovno, namen molitve, ne, neke kontemplacije, meditacije, razmišljanja o skrivnostih, ne vem, vse imamo čudovite, ne samo litanije, o katerih smo že govorili, ne, tudi adoracija pred najsvetejšim, kakorkoli. Na nek način se mi zdi, da vsaj, če osebno govorimo ali pa iz teh izkušenj, ko jih jaz imam, vsak želi čutiti to Božjo bližino in včasih, ko nam uspe, smo zadovoljni in lažje vztrajamo, če pa nam ne uspe, ne, pa smo spet pri tej gotovosti, ne, da tudi skozi pobožnost bi radi imeli nonstop občutek, da smo pod punčico Božjega očesa. Ne. Saj zato mora biti tudi pobožnost združena za veru, ker vedno nimamo to lažbe, da bi čutili Boga. In tudi ni vedno to dobro za nas, da bi čutili Boga. Ne. Se pravi, duhovnost je, veste, duhovnost je to, ko je bil Kristus na križu, se žrtvuje za nas, kakšna so bila takrat njegova človeška čustva, ne? Ali pa, ko je izbojeval boj, smrtni boj v vrtu Getsemani, ne? Ja, se krvavi pot je, tako. Ja, se pravi, to je potrebno upoštevati. Če bi zdaj imeli za pobožnost samo lepe občutke, pa tako naprej, potem bi to postopoma veru izbotlilo. S tem, ko ste se posvetili tudi znanstveno delo, ne, na zadnje ste napisali, se pravi, kar obsežen doktorat in na težko temo, no, to vsakdo, ki je, ne vem, se kdaj ukvarjal z verskim vprašanji, ve, ne, ne, da je tema o Mariji, tako tudi še vedno skrivnostna, da ni lahko, no, si sploh domišljati, da bomo ljudje kdajkoli vse spoznali, vendar le vi z svojim znanstvenim delom ste prišli do nekih torej spoznanj, bi pa lahko mogoče trdili, da na Zahodu preveč poudarjamo intelekt in razum, in razumsko sposobnost dojemanja nekih verskih skrivnosti. To, kar je recimo Vzhod opustil na nek način in se je predal rajši neizrekljivemu, skrivnostnemu, menite, da je Zahod v primerjavi z Vzhodom preveč razumski in premalo srčen? Glede na to primerjavo, ja. Glede na to primerjavo, ja. Ampak ne moremo pa verovati brez razuma. Ne moremo pa verovati brez razuma, ker vera in razum v pravilnem ravnovesju omogočata spoznanje Boga in spoznanje vse resnice. Ne? Ja, zato vseeno nek tumizem mora, mislim, tumizem, scholastika, popolnost, zanikanje ne mora biti. Absolutno, morajo biti argumenti in mora biti razumno. Ja. To, kar sem prej govoril, ta odnos skrivnosti mora biti v razumnem stičišču, v razumnem razmerju. In se ne moremo predajati tako veri samo na podlagi občutkov in tega. Je pa res, da razum na določeni stopnji utihne, to so spoznale predvsem vzhodne cerkve, ko potem postane vse skupaj skrivnost. Zato, ker razum ne more popolnoma prodreti v Božjo skrivnost, ker Bog je nemogoče je zaobjeti vsega Boga z človeškim razumom. Od tam naprej je potem potrebna vera. Ne? Ja. Se to se zgodilo tudi Tomažu Akvinskemu, ki je nekaj, mislim, da mesecev pred svojo smrtjo poimenoval svojo sumo in vse, kar je napisal z slama. Ne? To gotovo ni slama, ampak hotel je dopovedati, da vendarle
pri vsem intelektu, ki ga je imel, vse iskrenosti ni mogel zaobjeti in se vseeno potem v zadnjih mesecih predal dejansko motrenju. Ja, ker gledajte, če vi zastavljate samo se pravi vprašanja teh znanosti naravoslovnih, samo v smislu kvantitete, ne, potem ne morete priti do ugotovitve glede ljubezni, glede, ker to ni nikoli takšnega vprašanja. Ne. Recimo te znanosti znajo povedati, koliko so visoka, koliko so težka, kakšno je najeno zdravstveno stanje in te stvari morajo. Ne. Ne more pa znanost ugotoviti, kaj ljubiva, kaj imava rada, kaj je v globini najnega srca. Tako. Zato je pa potrebna metafizika. Ne? Tako. In to, to je naša družba, na žalost, opustila. Ne? In se razpravlja recimo o bolnikih ali pa o nekom samo z enega vidika. Samo z enega vidika, recimo medicinskega, kar pa ni cel človek. Ne? No, mogoče ste zdaj dali dobro istočnico za naslednje vprašanje, ki se ga tako ali tako mislil postaviti. Ne? Dostojanstvo človeka, kako ga dogmeti, ne? Tudi zdaj, ko se bližamo času za referendum o eutanaziji, nasploh v družbenem diskurzu neka pro et kontra mnenja se krešajo, kdaj človek naj bi bil še mislim, v dostojanstvu, da, oziroma da ima pravico do dostojanstvene smrti. Kaj menite recimo, kaj bi bil lahko glavni argument proti eutanaziji trenutno z vašega osebnega ali pa z cerkvenega stališča? Najprej je tu gre, veste, jaz sem delal v bolnišnici kot kaplan tri leta. Jaz sem od blizu videl zelo težke bolnike, jim podeljeval zakramente, vendar nikakor, kljub vsemu temu trplenju, ne moremo pristopiti do tega, niti nimamo mandata, da bi lahko mi to končali. To ni v naši pristojnosti. Mi imamo po Božjem razodetju pristojnost za to, da skrbimo za bolnika, mu lajšamo bolečine in mu napravimo dobro delo. Dobro delo. Povzročati nekomu smrt, to ni v nobeni kulturi dojeto kot dobro delo. To se že po naravnem zakonu se to človeku upira. Če zelo trpi, ne rečemo trpi kot pes, še psu skrajšamo agonijo recimo. Ja, vi ne veste, če ste mu skrajšali agonijo, ne? Ker recimo v Prekmurju je to rečenica. Rešil se je. Ja, rešil se je. Kaj ti veš, če se je rešil? Ja. Kaj ti veš, če se je rešil? To ljudje, to tudi verni ljudje govorijo. Ampak to je odsotna vera v pekel. To je odsotna vera v vejce. Odsotna vera v nebesa. Kaj ti veš, ko se je rešil? Kaj ti veš glede česa? Ti ne veš nič glede tega. Ne? Še posebej je to neumno, ko izjavijo za nekoga, ki niti ni prejel zakramento. Ja, ja. Ne? Se pravi, če Bog ni vzel še duše k sebi, ja, potem mi moramo tukaj ponižno reči, da Bog verjetno ve, kaj dela, če ja, smo verni. Ja. Da Bog ve, kaj dela, dokdaj pusti dušo tu, ja, ker vsi vemo, da nas trpljenje prečiščuje. No, se, to sem, tudi to vsi vemo. Ja, ja. In tu mi, verni ljudje, moramo zaupati v Božjo previdnost. Ne moremo si tega jemati v roke. Se, tudi v tem enem pogovoru ni dolgo tega sem rekel, kako Prekmurci pravimo, doj bali za vice. Ne? In se pravi, mogoče je to celo Božja milost, da se lahko, ker mi verjamemo v katoliško, v to tako zmožnost, da se preko trpljenja izprosijo, izmolijo milosti, ki jih drugače se ne bi. Ne? Ja, ja, da so podeljene, to je eno smisel, drugi smisel pa je sploh akceptalija. Ja, da je sploh duša sposobna sprejeti milosti. Aha. Ker če je polna posvetnosti, ne more sprejeti nekaj Božje. Ja, se sploh nima, sploh nima kapacitete. Sploh nima, je polna nečesa drugega. Je polna nečesa drugega in ne more sprejeti Božjega. Se pravi, in zdaj je pogosto to ne Božje z dušo, z človekom tako zelo zvezano, da to boli, kadar se to jemle duši
da se v njo podeli Božje. Ne. Se pravi, tukaj mi prestopamo, mi, če želimo razpravljati o eutanaziji, popolnoma sploh prestopamo nekaj, kar smo mi sploh sposobni, to sploh ni za ljudi, ker človek ni gospodar življenja, stvarnik je gospodar življenja in ne moramo se mi postavljati v to vlogo, ne? Ker tudi koga boste pa šli vprašati, ta je za eutanazirati, ta pa nikoga boste zdaj to spraševali. Neka komisija zdravniška pa, ne vem. Ampak ta komisija ni Bog. Ja. Ta komisija ni Bog. Ta komisija ni Bog. Ta komisija bo zopet delovala po nekih parametrih, ki jih bo vzpostavilo človeštvo. Ne? Ki jih bo vzpostavilo človeštvo. In tu se mi potem vrtimo znotraj začaranega kroga. Potem je tudi vprašanje, kdo bo izvajal eutanazijo. Bo država zaposlila rable? Zdravnik je za to, da zdravi. Naj bi celo šolali posebno vejo zdravniku, koliko sem enkrat bral, ki bi asistirali pri samomoru ali izvajali eutanazijo. Ampak dejansko, Chesterton je meni da rekel, ne, problem, da če nehaš verjeti v Boga, ni problem v tem, da me ne verjameš v nič. Problem je, da me verjameš v vse, v karkoli. Chesterton je to rekel. Torej, ko ni Boga, ni ta nevarnost nihilizma, zdaj ne verjamem čist nič, ampak karkoli po moji volji začnem veljeti in tudi to, da jaz lahko rečem, kdaj nekaj vredno življenja, kdaj ne. Ja, zato ker, veste, če smo banalno, jaz se s tem ne strenjam, ampak tudi če ne bo zakona, možno samo mora še vedno obstaja. Ja, ja, ja. Tu se gre za moralne tendence, ki jih želi družba sporočiti. Ja, in glavno sporočilo tega je, smrt je ok. Ja, ja. Trpeti ne. Ni okay, tako. Trpeti ni ok. Samo družba po takem razmišljanju ne more napredovati. Ker če bomo nehali v družbi trpeti, se bo ta družba sesula sama v sebe. Ja, ja, potem ja. Ni več smiselno, da mati rodi otroka, ni smiselno, da ga oče vzgaja, ni smiselno, da župnik trpi za župljane, da se škof trga za škofljane, da je nekdo predsednik države, da je nekdo župan, potem nič več ni smiselno. Ja, potem zopet ena banalna rešitev. To je zelo banalno, kar bom povedal, ampak premislite si dobro. Zakaj se ne bi dali eutanazirati takoj samo zagovorniki eutanazije? Pa bi bil problem rešen. Ampak ne želijo. Zakaj ne želijo? Zdaj pa odgovorite na to vprašanje, zakaj ne želijo in boste dobili odgovor na vprašanje, zakaj je eutanazija nesprejemljiva. Razumete? Razumem, jaz je. Zato, ker tu do določene mere moramo biti banalni, ker je to banalno ljudi spraševati. To nikoli v zgodovini, v normalni družbi ni obstajalo vprašanje, da bi nekoga... No, ko je imel zavernega, pa je zagovarjal eutanazijo, ne, da je izgubil dostojanstvo, ampak sem se v mislih samo odgovarjal, za Boga ni izgubil dostojanstva trpeči. Ne. V Božjih očeh trpeči ne izgubi, kvečemu še pridobiva, ne, na dostojanstvo. Ja, seveda, ker tu je problem, da ne verujejo Kristusu v križ, oni verujejo nekega Kristusa brez ran. V ugodje, ne, v lagodnost, vse to, kar nam je samo pošiče. Ker recimo ni tako daleč nazaj, vem, da so ljudje zavračali pomirjevala pri umiranju za rakom pa to, ker so želeli umreti kakor Kristus na križu. In so združevali to trpljenje. In zdaj, če seveda nimaš vere, to je ena stvar. Druga stvar pa je, nekateri so domišljavi in zavračajo pomoč drugih. Oni bi radi vse sami. Vse sami. Veste, nismo se sami rodili, ne bomo se sami pokopali. Ne? Tu pač moramo biti vsi toliko ponižni, da potrebujemo pomoč druge osebe. Vsi zato je važno, ne, da to, kot ste rekli, ne, s takimi odločitvami, kot bo odločitev v referendumi, se ustvarja pač družbena klima, ki potem tudi določa, kaj, ne vem, naše medsebojna razmerja. Ker če recimo to uzakonimo, ja. Kako se bojo počutili bolniki, med katerimi sem deloval? Se to ravno, torej, nas je potrebno odpraviti, da ne bomo finančno breme, pa tudi, če so finančno breme, kaj boste pol s tem denarjem, če ne boste imeli ljudi? Ja, mislim, tu smo zdaj prišparali, prihranili nekaj evrov. Ne.
Ker jaz bi to tako rekel, ne, zdaj smo že naštela nekaj simptomov, mislim, glede eutanazije, gremo tako daleč, mislim, da se zdaj na Nizozemskem, ena 28-letnica ima neke duševne težave in boš rajše storila eutanazijo, kot pa, da bi sploh iskala še dlje rešitev. Seveda vidite, kakšno nazadovanje družbe. Družba bi lahko na podlagi njenega primera napredovala, bi ji pomagala, dobila medicinsko znanje, ne? Oni bojo to zaključili in... Se pravi, imamo zdaj 28-letnico, ki se bo eutanizirala zaradi tega, ker pač ima duševne težave. Otrok v maternici ni oseba, na primer. Če naštejem, torej, spole lahko določamo prostovoljno. To vam naj omenim, recimo, če dovolite, v Avstriji, mi smo najprej našli, da se je v Škofiji Krka Celovec na spletni strani, ko je obrazec za izbiro spola krščenca, starš lahko izbira med petimi možnostmi. Mi smo poslali vprašanje, če to res. In smo dobili odgovor, imam ga tule. In je v bistvu odgovor, ne, pa se to ni samo v Škofiji Krka Celovec, ampak je po celi Avstriji, zdaj zgleda to na nivoju avstrijske škofovske konference, če prav razumem, ker se želijo prilagoditi sekularnim civilnim obrazcem, da bo lažje izmenjevati podatkovne baze. Torej, zdaj celo že imamo v cerkvi pet možnosti za izbiro krščenca. To je absurd, to ni v cerkvi. Če to obstaja, potem so oni v cerkvi odpadli. Zato, ker so odpadli od Božjega razodetja, da je Bog ustvaril človeka po svoji podobi, kakor moškega in žensko jo je ustvaril. To je prva stvar. Drugo pa dovolite, da odgovorim z anekdoto. Zdaj že par meseci me je klicala po telefonu, telefonirala neka oseba in ta oseba meni pravi, da dela raziskave, da ljudi intervjuje verjetno v tem smislu. Je pravi neodvisne raziskave. Ja sem potem takoj zastavil vprašanje, od koga ste vi neodvisni? In ona ni znala povedati, od koga je neodvisna. Se rekel, no vidite, to je brez veze, da mi govorite, da ste neodvisni, ker ne veste, od koga ste neodvisni. Ne? In potem je zastavljala neka druga vprašanja, na koncu zastavi tudi vprašanje, če sem za to, da ljudje spreminjajo spol. Se rekel, gledajte zdaj, gospa, jaz sem sicer proti, ampak je popolnoma nerelevantno, če sem za ali sem proti, zaradi tega, ker je to v praksi nemogoče. In ona meni pravi, gospod, kako vi to mislite? Sem rekel, veste, to je tako. Vi zdaj verjetno mislite, da se spol spremeni z operacijo spolnih organov. Ne? Ampak vas vprašam, če ste slišali že za hermafrodita. Pravi, ja sem slišala. Pravi, ali ste kdaj slišali, da bi hermafrodit uplodil samega sebe? Pravi, ne, to pa ni možno. Rekel, ne, ni možno, zato ker je ploden samo z nasprotnim spolom. Kljub temu, da ima oboje spolne organe, je samo tistega spola, s katerim nasprotnim spolom se lahko razmnožuje. To je ugotovila sodobna biologija. Sem rekel, in zdaj tudi, če nekoga operiramo, da bi pridobili drugi spol zaradi drugih spolnih organov, vi njemu spola še niste spremenili, ker se mora še vedno razmnoževati. Ne gre razmnoževanje z istim spolom zaradi kromosoma. Ne? In zdaj vidite, oni imajo polna usta znanosti, ampak kaj je znanost tu potrdila? Znanost je tu potrdila, kar sveta vera odvedno uči, da sta dva spola. In vsaka prava znanost bo vedno potrdila to, kar uči razodeta vera. Vsaka prava znanost bo to vedno potrdila. Oni so pa torej kvazi znanost. To je kvazi znanost, zato ker ta sprememba spola ni mogoča. Možno je, da si misliš, da si nekaj drugega. To je možno. To je možno, ker to je umska sposobnost. Samo da ta umska sposobnost se nauče, stvarstvo se temu nauče prilagajati. Ne? In lahko misli, kar želi, kromosomi v telesu se mu ne spremenijo. Ne? To je danes jasno na podlagi kromosoma. Tako da to je velika zabloda, in pa zelo draga zabloda, mnogi zato zapravijo veliko denarja, in pa zabloda, ki bo mnoge mlade stala življenja, posebej njihovega čustvenega življenja.
ker jim ne pomagajo odkriti, ne pomagajo jim odkriti njihovega življenjskega poslanstva, pač pa jih spodbujajo v nekaj imaginarnega. Nekaj imaginarnega, kar ne more biti. Kar ne more biti. To je tako, kot da bi pšenicu neprestano spodbujali, da naj rodi grozdje. Kaj bo rezultat? Je ta pšenica bo postala depresivna, ker ji nikoli ne bo uspelo. Ja, nikoli ji ne bo uspelo. Proti ker to je proti naravno. Ne? To je proti naravno in pač naravo je potrebno sprejeti. Ne? Se pravi, to je prva stvar. Zdaj, tisto, kar ste me pa prej izval, da se pravi, otrok v materi še ni oseba, to so neke legalistične opredelitve. Ne? Zato, ker biologija natančno razlikuje in biologija ve, da neoplojena moška celica spolna propade. In neoplojena ženska spolna celica propade. In biologi sami uporabljajo izraz, da postane živo pri spočetju. Da postane živo. To je zopet dokazala biologija na podlagi kromosoma. Je zopet dokazala. Tako da tukaj več se mi ne moramo delati buta z teh, da nimamo teh bioloških ugotovitev. To je biologija, sama biološka znanost je oboje dokazala. Ne? Jaz bi tako umenil, kaj je potem diagnoza, če so to simptomi? Se pravi, ne vemo, kdaj je dostojenstvo ali pa ne vemo, kaj je smiselnost trpljenja, ne vemo, kdaj je človek ali ob spočetju ali ob rojstvu, ne vemo, kaj je spol ali je družbeni konstrukt ali je naravno danost. Mislim, recimo, da sva se midva gotova, ampak družba, ki na ta način govori, kot sem zdaj le jaz, kaj je potem diagnoza, če so to simptomi, ta razlog za to zmedenost? Po mojem mnenju je, da bi ta družba rada živela brez Boga. In potem nima točke, od katere bi lahko izhajala. In zdaj vsak posameznik postavlja nekakšne svoje točke, iz katerih bi izhajal. In ravno osnovna točka je pa ta, da Bog je in da je človek ustvarjen po Božji podobi, da jo je ustvaril kot moža in ženo. Ne? Zdaj pa ta družba je spremenila, žensko bi rada spremenila v moškega, to je feministično gibanje, medtem ko moškega pa ne ve točno, v kaj bi spremenila. V žensko ga ne bi, ker ga niti ne more, ampak bi ga spremenila v nekaj ali v nekoga, ki bi omogočal žensko, ki se obnaša kakor moški. Ne? In zdaj takšen moški se mora potem odpovedati svoji poziciji. Ko se odpove svoji poziciji, nima več svojega biti, svojega jaza. In to rezultira v tej današnji družbi ali po ženščenih moških, ali po ženščenih moških, oziroma v alkoholizmu in raznih drugih zasvojenostih, v odsotnosti moškega, ker on prepusti ženski, da enostavno ona zdaj vodi. Ampak ona vodi po ženskem principu. Ženski princip je čustvenost. Ženski princip je čustvenost in opazujte, katerokoli žensko z vsem spoštovanjem, ker to je njihova odlika, ampak je pa neuporabno za vodenje, one vedno v svojo sodbo unesejo čustva. Vedno v svojo sodbo unesejo čustva, zato izbegavajo recimo dokončnosti moralne sodbe. Zato ker čustvo je spremenljivka. Čustvo je večna spremenljivka. In se vse spreminja, vse postane relativno, glede na občutek. Vse postaje relativno. Jaz sem to svojemu očetu ugovarjal že kot otrok, ko je rekel, da moramo iskati konsens na podlagi sredine. Če iščete konsens na podlagi sredine in želite, da je sredina, kjer sedite zdaj vi,
morate vi samo svoj stolec dovolj daleč premakniti tja, da bo sredina tu. Ne? Se pravi, in če smo v svetu, kjer vladajo samo čustva, potem to ti ni nobena težava. Potem nategujemo ta čustva v eno in drugo smer in vedno... Dosežemo na zadnje svoje. Ne? To je popolnoma drži. Zdaj pa, če pa imate, se pravi, princip Boga, Bog se razodene kot, se pravi, to ni brez veze, da se je učlovečil kakor moški, to se ne da spremeniti in to je aksiom zgodovinski. Se pravi, tu je pa potem potrebna pravičnost, je potrebna razumnost, je potrebna skrb za to ženo, spoštovanje do nje in potem pridete do tistega, kar je zapisal sveti apostol Pavel, da žena naj bo možu pokorna, mož pa naj jo ljubi kakor svoje telo. In samo znotraj tega se pravi lahko pride do napredovanja te družbe. Drugače pa se ta družba ruši ravno zaradi tega pretiranega poudarjanja, kar je meni lepo, kar je meni prijetno, kar jaz mislim. Ne? Ampak jaz sem že kot otrok delal to sam pri sebi. Recimo ta poskus sem delal kot otrok, verjetno tam v drugi, tretji razred. Zdaj si zamislim, da Bog je, zdaj si zamislim, da Boga ni. In kaj se je zdaj spremenilo? Ja, v realnosti se ni nič spremenilo. Ker če si jaz zdaj zamislim, da tu Bernard je, ali pa si zamislim, da Bernarda ni, v realnosti se nič ne spremeni. Če ste tu, ste tu, če vas ni, vas ni. Se pravi, jaz sem kot otrok ugotovil, da to nič ne pomaga, kaj jaz mislim. Razumete? To nima pomena. To nima pomena za stvarstvo. Nobenega pomena. Ja, edino, če svoj svet se premakne, svoj svet uživite. Ja, edino, če si napravim računalniško igrico, sem inštalater, programer, pa si napravim računalniško igrico. Ta ima to vezo, ko zdaj jaz programiram. Ja. V tem realnem svetu pa to nima veze. Ta realni svet pa lahko jaz sprejmem tako, kot je, kot ga je Bog ustvaril, ali pa ga zavračam. Samo, če ga sprejemam, se lahko življenja veselim, zato ker vidim v njem lepote, ker nam je Bog podaril lepote, ker nam je podaril veru, nam je podaril stvarstvo, nam je podaril vse potrebno za življenje. Če pa jaz nekaj v tem svetu zavračam, pa moram nujno postati depresiven, zato ker tisto neprestano je, jaz pa tega nočem. Tako. Se v konfliktu z... Z ontologijo, dejansko z tem... Ja, z samo ontologijo si v popolnem konfliktu, ja. Ko ste rekli, z bitom si v konfliktu, ste zelo dobro povzeli. Hvala, zdaj se ste, v bistvu vi to že rekli, meni se samo dopolnilo. In ste rekli, ne, to, ta zmeda, ne, in vse, kar nam Bog daje, zanikati, negirati, jaz bi se še dotaknil vprašanja zakramentov, ker tu postanemo, ker zdaj, če se obdelovala sekularno družbo, ampak to se je preneslo tudi na vernike. Podoben vzorec dojemanja, obnašanja, ne, pričakujemo že verniki, da so nam, torej, zakramenti so nam po defaultu, ne, kako se tem reče, že a priori vnaprej nam morajo biti dostopni, ne glede na to, če smo spolnili neke predhodne dožnosti ali ne. Ne. Tu bi vas še to samo vprašal, ker urica se hitro premika proti... Zdaj veste, zakramenti, jaz bi ta odgovor presekal takole. Zakramente nekateri dojemajo kot folkloru. Ker živimo v tem okolju, bomo te zakramente prejeli. Ja. Zakramenti pa imajo ontološki učinek, bistveni učinek. Se pravi, nekrščen ni Božji otrok, ni član cerkve, nima posvečujoče milosti. Krščeni je Božji otrok, je član cerkve in ima posvečujočo milost. Zdaj pa vera. V vseh okoljih, kjer je bila vera trdna, so želeli otroka krstiti čim prej, ker želimo imeti Božjega otroka, želimo imeti člana cerkve, želimo imeti, da je otrok posvečujen z Božjo milostjo. Kjer ni vere, se lahko krst odloži tudi za par mesecev. Veste, in tisto bedarijo govoriti, da je bila umrljivost velika, pa da so zato otroke hitro krščevali, to je bedarija. To je bedarija, zato ker so vsi verniki poučeni v tem, da v smrtni nevarnosti lahko krsti vsak.
Ja, dejansko. Ja. To je popolna bedarija. To je izraz vere. Ampak eni so glede Boga, glede vere, popolnoma nonšalantni. Vse eno je krščen, ni krščen, vse eno. Ni vse eno. Vernemu človeku ni vse eno. Vernemu človeku ni vse eno. In meni, kot župniku, ni vse eno, da krstijo otroke tako pozno. Pa tu je krst, pa tu so poroke, pa tu so pogrebi. Recimo, čakajte, bom šel naprej. Potem, glede zakramenta svete spovedi. Ja. Učinek je odpuščanje grehov in podeli duši mir. Dobro spovedan človek ima torej odpuščanje grehov in mir. Nespovedani tega ne ima. Ja. Ni vse eno. Ni vse eno, ja. Ni vse eno. Ne? Ni vse eno. Zdaj pa, recimo, sveto obhajilo. Verujemo, da je torej Kristusovo telo v realnem pomenu. Torej, gre za združenje z Kristusom, posvečevanje duše. Ne? In zdaj, zakaj bi si nekdo jemal Kristusovo telo, če ne želi v življenju držati edinosti s Kristusom? Je v tem kakšna logika? In veste, kakšna hinavščina pred Bogom je to, da recimo v soboto pri prvem obhajilu jamčijo z krstnimi obljubami, z vsem mogočim zvestobo Kristusu, potem pa mine samo 24 ur je nedelja, Gospodov dan, in tega prvo obhajanca starši več ne pripeljajo k obhajilu. Razumete? Se pravi, tukaj je neka napaka, tukaj je neka duhovna nelogika. Razumete? Tu je neka duhovna nelogika, da je prišlo do tega, da ni več prišel. Tu nekaj ne štima. To ni pokazatelj milosti in vere, ja, če ga ja, ni. Ja. Ne? Se pravi, tu se ne rabimo sprenevedati. To je pokazatelj tega. Potem tudi pri pogrebih. Zdaj so se razširili ti, da kristjani kremirajo oziroma sežigajo svoje mrtve. Ja, lepo vas prosim, kje v Svetem pismu lahko najdete, da je kdo koga sežgal? Kje lahko to vernik najde? Nikjer ne more tega najti. Kaj šele, da bi vernik v Svetem pismu našel rastros? Zanič mi je nekdo celo razlagal, da je bral neko teološko študijo, ki je utemeljila rastros. Ja, pa ljubi Bog, v Svetem pismu ni niti enega rastrosa. S kakšno teologijo ste vi to, s kakšno teologijo ste vi lahko to opredelili? S kakšno teologijo? Gotovo ne za krščansko. Ja. Ne? Ne slediš Kristusa. Ja, ne slediš Kristusa. Potem tudi, tvoj odrešeni Kristus se je dal pokopati z telesom. Kakšna skrb za svetost telesa. Rimljani bi ga bili tam pustili, da bi ga vrane kljuvali in divje zveri žrle. Pa so šli prositi, daj nam truplo, sneli so ga, pokopali so ga. Najdražja olja. In od mrtvih je ostal z telesom. Tako da vidite, tukaj, če nekdo pride do zaključka, da se bo dal sežgati, je pa kristjan, tu je neka duhovna nelogika. V tem ni logike. Ni logike. Ne moreš istočasno trditi, da si Kristusov in se istočasno svoje mrtve sežigati. Ali pa praznovati veliko noč, Kristusovo ustajenje od mrtvih za telesom, potem pa svoje mrtve dati sežgati. Tem ni notranje logike. Ne, sej, kot pravite, prihaja do defektov, ne nazadnje se niti... To so defekti logike. Ja, same defekti logike. Same logike. In ta logika, recimo, da javni, ne vem, greš, mislim, da morda je šel k spovedi prej, ampak recimo javno zagovarja abortus, kot se recimo Nancy Pelosi ali pa Joe Biden v Ameriki, sta na više predstavnika, in sta potem vseeno lahko šla k upajilu, če ravno se nista tega spovedala. No, tu bi povedal še nekaj drugega. Vprašanje eutanazije. Splava, zdaj ta nesrečna referendum o marihuani, to niso politična vprašanja. Čeprav bi nam, kristjanom, oni radi to usilili kot politično vprašanje in vi, kristjani, v politiki morate molčati, to niso politična vprašanja, to so moralna vprašanja. To moramo razjasniti. In recimo zdaj, ko bodo ti referendumi o preferenčnem glasu,
se cerkev ne more izreči. Ne. To je popolnoma politično vprašanje. To je avtonomija zemeljskih stvarnosti. Kakor se bodo ljudje dogovorili, tako bo. Ni pa politično vprašanje, če bomo bolnika zdravili ali ga bomo zastrupli. To pa ni politično vprašanje. In tudi ne sme biti. Ker tam, kjer je to bilo politično vprašanje, se to zelo jasno imenuje nacizem. Ja. Ampak drugi bi pa obkladali, da je to teokracija. Če začne o morali voditi glavno besedo, ne vem... Ja, kdo pa drugi bi? Ja, sekularna družba, intelektualci... Sekularna družba, smo ravno prej o tem govorila, projecira svoje misli. Ja, no, ja. In filozofov imate toliko, da jih niti naštet ne moreva do polnoči. Ampak kaj? Eden pride, drugi gre, ostaja pa razodeta vera. Ja. Sam, zdaj počasi bo zaokroževala, ampak zdaj vseeno ste mi dali misliti, ne, papež še nazadnje v pogovoru, vdaje se imenuje 60 minut, imenoval tiste, ki so konzervativnega mišljenja, da se samomorilsko vedejo. Ampak na nek način konzerviranje je, beseda sinonim je ohranjanje. Mi moramo ohranjati Jezusov nauk, vrednote, ki so nespremenljive. Ali ja, konzerviranje tem, res... Ja, zdaj bi morali tu iti gledati, v kakšnem pomenu je mislil. Ker seveda on že samo s tem, da je papež že mora konzervirati, mora ohranjati veru. Se pravi, bi pa bila, bolj moramo tu ločiti, da je nekakšen razkorak med konzervatisti in pa progresisti. Ne? Ja. Razumete? Ampak kaj je njihova zabloda enih in drugih? Je isto. In sicer je ta, da jih ne zanima resnica. Ampak jih zanima njihova ideologija. Ja, bolj navezani na lastno ideologijo kot na resnico. Razumete? Ja. Zato so eni in drugi samomorilni. Ja, eni in drugi so samomorilni. Jaz bi si drznil reči celo to. Zanimivo. Ker znotraj cerkve je važna samo resnica, koliko si pri Kristusu. Ja. To je važno. Ja. Znotraj cerkve niso važna nobena druga. Nobene druge opredelitve. Ampak samo to, koliko si pri Kristusu in Kristus je resnica. Tako. In zdaj v tej, ne, kam gremo, v kakve čase, o tej zmedi, ko več čas že v njej govoriva. A veste, da se celo nadejajo, da bomo s pomočjo umetne inteligence reševali teološke vprašanja. Imate eno močno organizacijo v Ameriki, katoliški odgovori, ki so izdelali lik duhovnika na podlagi umetne inteligence, ki je odgovarjal na vprašanja. Tudi tako, kot se zdaj pogovarja o eutanaziji in podobno. In hočem reči, kako napovedujete prihodnost? A bo sploh še avtoritet, recimo, vi nastopate tudi zdaj za avtoriteto in se upate reči, tako je, tako ni. Ali bomo to predali avtoriteto nekemu računalniku? Veste, umetna inteligenca ni inteligenca, ampak je logaritem. In ta logaritem pač obstaja na podlagi določenih spremenljivk, ki jih je posredno ali neposredno dal človek. Točno, s nekimi preferencami že svojimi. Ja, se pravi, to je lahko človeška podaljšana roka za neki izračun, ki ga je težko zračunati na papir. Ne bo pa mogla umetna inteligenca nas nadomestiti ali delati na mesto nas. Zato, ker bistvena stvar je, da umetna inteligenca ne more ljubiti. To je bistvena stvar. In zdaj, če želite govoriti o teologiji, ni dovolj samo to, da imate vedenje, ampak morate imeti tudi v sebi zapoved ljubezni. To je ljubi gospoda svojega Boga in ljubi svojega bližnjega. Tega pa umetna inteligenca ni zmožna. Zato se tu lahko umetne inteligence bojimo. Zato, ker ona bo napravila po razumu, vendar brez ljubezni. Ne po zapovedi. Brez ljubezni, ja. No, sej, hotel sem ravno to izpostaviti, da gremo počasi že v absurde, ko se bomo zanašali na avtoriteto, ki niti ne bo imela, ne vem, tega moralnega ker, veste, imperativa. Ker nekdo je toliko inteligenten, da bo tisti algoritem pa spremenljivke postavil malo v eno smer, malo v drugo,
ko se vedenja pozablja, bomo prišli v drugo smer. Ker recimo, veste, oprostite, bom banalen, če bo napredovala umetna inteligenca, bomo ljudje postali popolne budale. No, vse to ravno. Popolne, večina Popečno. Popolne budale, samo tisti, ki bodo kreirali umetno inteligenco, pa ne. In tukaj pa bo potem prišlo do zlorab. No, tu se zelo deliva, zelo podobno mnenje imam tudi sam. Če možno se še nekaj, samo kratki vprašanj, oziroma vas prosim za kratke odgovore, mogoče z enim stavkom, dvema. Odpraviti celibat, da bi bilo več duhovnikov? Ne. Ne. Katera biblična prilika vam je najbolj pri srcu, katero tako pedagoško oziroma tudi v pastoralne namene ali pa osebno vam je najbliže pri srcu? Katera V izgubljeni ovci. V izgubljeni ovci. Pustite, eno, ko gre eno iskat, pa 99 pusti. Ja. Isto, se pravi Jezus kot dober pastir, ne. YouTube videi ste tudi se uporabljate, vendarle računalnik, tudi za dobre namene, za širjenje evangelija. Zakaj ste se to odločili oziroma boste s tem nadaljevali? Najprej zaradi tega, ko sem rekel prej, da rad delim svoje mnenje z drugimi. Posebej pa pri tem nekoliko pogrešam neki feedback, se pravi nek odgovor, ker samo v pogovoru potem tudi napreduješ. Ne? Gotovo. Ja, v tako. Pogovoru napreduješ, predvsem v podajanju argumentov pa tega. Kaj za vas pomeni nastaviti desno lice, ko nam očitajo, da to premalo krat naredimo? To, da župnik mašuje vsako nedeljo, da spoveduje vsak dan, da uči veru vsako leto. To. In ne odstopi z pozicije. Je možno res vse prepoznati po sadežih, po delih, namreč... Ja, to pa ja. To pa pravi svetopismo ni debate. Po njih sadovih jih boste prepoznali. Pozdaj. Doktor Andrej Ložeta, najlepša hvala za ta pogovor in tudi iskreno deljenje svojega bogatega znanja z nami. Hvala vam, pa upam, da se še vidimo. Jaz tudi upam. Spoštovane gledalke in gledalci, hvala za vašo pozornost in da ste spremljali oddajo Duh veje, kjer hoče.